Lisjak iz teme. Zajček je tekel po stezi. Švigal je sem in tja, hitro, hitro skozi noč. Ušesa so mu plapolala. Rep mu je poskakoval. Za las se je rešil, ko ga je lovil lisjak iz teme. Bum, zaprl je vrata, pok zataknil zapah. Šš, prižgal je vžigalico. Uh, je vzdihnil zajček. Odnesel sem celo kožo. Lisjak iz teme mi ne more več do živega. Nenudoma pa bum, bum, bum. Le kdo je to? Si moj prijatelj ali si lisjak? Je zaklical zajček. Z druge strani vrat se je zaslišalo gaganje. Poglej skozi okno in videl boš najbolj prestrašno bitje na svetu. Rad bi se skril pred lisjakom iz teme. Zajček je pogledal skozi vrata. Tam ni bilo lisjaka, temveč racman, ki ga je prosil. Prosim, spusti me noter, že ves dan me spremlja nesreča. S tovornjakom sem zletel v jarek in vozilo obtičalo v blatu. Potem sem zagledal lisjaka iz teme. Zajček ni bil preveč navdušen. Nikoli si še ni zajče postelje delil z racmanom. Odeja je premajhna, ne vleči je preveč na svojo stran, ko se bova skrila pred lisjakom. Nenadoma pa. Bum, bum, bum. Nekdo je to? Jaz sem, se oglasil cvileč glasek. Ali je še kaj prostora? Drobna sem in tačke me tako bolijo. Pravkar sem ušla lisjaku iz teme. Kaj res, je zavzihnil zajček. Ampak tako pozno je že. Toda miška je stala vsa pobita med vrati. Tako sem utrujena. Skoraj bi izdihnila zaradi lisjaka iz teme. Stisnili so se pod odejo in racman je rekel. Lepo stanovanje imaš. Hvala za tvojo gostoljubnost, je dejala miška. Oprostita, je rekel zajček. Ne bi se smel pritoževati. Lisjak v temi me je čisto spravil s tira. Nenadoma pa bum, bum, bum. Le kdo je to? Konja, pojsa in krave nočem imeti v hiši. Zajček je pihal od jeze. Lisjaku iz teme bom povedal, kar mu gre. Pred vrati je stal bacek, ki je trepetal od strahu. Prosim, spustite me noter, pri nas je varno. Za petami imam veliko kosmato zmir. Gotovo je lisjak iz teme. V postelji je bila taka gneča, da je postelja začela škripati. Zajček je brcel miško in miška je zacvilila. Potem je bacek udaril racmana po kljunu. Vse to samo zaradi presnetega lisjaka iz teme. Nenadoma pa bum, bum, bum. Nekdo je potrkal na vrata. Bom jaz odprl, je rekel racman. Čeprav nimamo več prostora. A pred vrati je stal lisjak iz teme. Ne požri nas, je zaklical racman. No, vsaj mene pusti živeti. Zajček in bacek sta se skrila za kavč. Miška je dvignila tačko in skliknila. Mene lulat. Potem je racman rekel. Neha majhen je. Lisjaček je začel jokati in rekel. Prosim, pomagajte mi, v temi sem izgubil mamico. Saj se mi je zdelo, da bo nekaj takega, je rekel racman. Kakšna zmešnjava! Zajček je lisjačka stisnil k sebi. Bacek je pobrisal miškino lužico. Ustrašila se je lisjaka v temi. Nenadoma pa
Bum, bum, bum. Le kdo je spet? Je zavzdihnil zajček. Ko je odprl vrata, je Racman rekel, jaz ne bi. Pred vrati je bila lisica, veliko večja lisica, ki je nepremično zrla v njih iz teme. Toda lisica je vzkliknila, dete moje, povsod sem te iskala. In zdaj ste ga našli, je zagagal Racman, no zdaj pa pojdita. Se ne davajo priganjam, ampak upam, da razumete, lisica sodi ven v temo. Ne bom vam storila žalega, je rekla lisica. Prosim, dovolite, da ostaneva. Tako prijazni ste, da vam nikoli ne bom ničesar storila. Moj otročiček je utrujen in predaleč od doma sva, da bi mali lesjaček lahko prehodil pot. Zajčka je zaskrbelo, ampak v posteli ni več prostora. Kje bosta spala za Boga? Lisica je zmajala z glavo. Le kdo potrebuje posteljo, če pa je lisica pri hiši? Vsi se v temi lahko stisnete k meni. Prinesli so blazine in odeje, medtem ko se je lisica udobno namestila na tleh. Utrujeni in zehajoči so se zleknili in zaspali v naročju lisice, ki je prišla iz teme. Konec.